Mineva eno leto od ustanovne seje nove sestave Državnega zbora. Gibanje Svoboda ima v Državnem zboru 41 poslanskih sedežev. Največ v zgodovini samostojne Slovenije. Zelo dobro se poslanke in poslanci Gibanja Svoboda zavedamo svoje odgovornosti. V prvem letu smo se veliko naučili. Ne samo spoznali delo Državnega zbora, seznanjeni smo bili tudi z ovirami, ki jih je pred nas postavljala opozicija. In kako te ovire prestopiti ali če je treba preplezati. Vse rabi svoj čas. Ampak tako kot smo obljubili pred volitvami, ki so bile 24. aprila 2022, tako obljubljamo tudi sedaj, da ostajamo zavezani in zvesti svojim vrednotam in svojim načelom. In da se bomo trudili po svojih najboljših močeh, da uresničimo obljube, ki smo jih dali volivkam in volivcem. Ne bo lahko. Morda ukrepi včasih tudi ne bodo sprejeti z odobravanjem. Ampak zavedati se moramo, da nas žene želja in dober namen po boljšem življenju. Za vse nas. Za zaposlene, za otroke in za upokojence. Državni zbor je v tem enem letu deloval zelo dobro, izredno učinkovito, čeprav morda to vedno ni bilo videti navzven. Državni zbor je obravnaval 174 predlogov zakonov. Od tega je sprejel 100 zakonov. Sprejel je tudi 117 drugih odločitev, sklepov, rebalansa proračuna, rezolucij, deklaracij in drugih pravnih aktov. Tako da ocenjujem, da je delo Državnega zbora odlično, ne samo zadovoljivo. Nobenih odprtih postopkov nimamo in trudili se bomo, da bo še naprej tako. Kot enega glavnih dosežkov pa bi poudarila tudi dvig kulture komuniciranja v Državnem zboru. Tukaj smo naredili pomemben korak in to je, si dovolim reči, tudi zasluga poslank in poslancev Gibanja Svoboda, ki si ne dovolijo spuščanja v neprimeren diskurs oziroma uporabe sovražnega govora. Tega se moramo zavedati, zavedati se moramo predvsem tega, kako zelo pomembno je to. Nedavni dogodki v naši bližini, v Srbiji, so pokazali, da se sovražni govor lahko zelo hitro sprevrže v fizično nasilje. In to se zgodi tam, kjer si najmanj želimo, da bi se pokazalo. V šolah, med otroki. Kot predsednica Državnega zbora si bom še naprej prizadevala za strpno in spoštljivo komunikacijo, ki mora biti tudi kritična, včasih ostro kritična, vendar nikoli na način, da prestopi meje sovražnega govora. Poleg tega smo v Državnem zboru naslovili več pomembnih tem in to zelo široko vsebinsko. Izvedena sta bila dva večja posveta. Prvi v oktobru o otrocih s posebnimi potrebami in otrocih, ki živijo v revščini in nasilju. Težave, ki so bile takrat izpostavljene, se sedaj učinkovito naslavljajo. Drugi večji posvet je bil posvet o zaščiti živali. Ta se je zgodil v zimskih mesecih in je že prinesel prvo konkretno rešitev. Vložen je predlog zakona oziroma predlog o spremembi zakona o zaščiti živali. Tretji večji posvet se bo zgodil 12. junija. Ta pa bo naslavljal stiske in težave starejših in upokojencev. Naslov posveta je za boljšo prihodnost starejših in upokojencev. Verjamem, da tokrat ne bodo izpostavljene samo težave in problemi, ampak bomo predstavili tudi dobre in učinkovite rešitve. In sicer tako, kar se tiče pokojnin, zdravstvenega varstva upokojencev, aktivnega življenja v upokojitveni dobi in dolgotrajne oskrbe. Vsem državljankam in državljanom se zahvaljujem za izkazano podporo in zaupanje. In na tem vestu vam lahko zagotovim, da se bom trudila in da se bomo trudili vsi v Gibanju Svoboda, kolikor je v naših močeh, da vaše zaupanje tudi upravičimo. Stojte z nami.
ker mi z vami zagotovo bomo.